Pri podjetju Porsche Interauto nudimo vašemu vozilu znamke Audi najboljši servis in mu tako podaljšamo življenjsko dobo. V naših 5 poslovalnicah ponujemo celovite servisne storitve, da boste ohranili garancijo in jamstvo vašemu vozilu ter na cesti ostali varni in brez skrbi. Pri nas se osebno zavzamemo za vsako stranko. Potrjeni servisni pregledi lahko bistveno zvišajo ceno pri prodaji vašega rabljenega vozila, saj je za kupca potrdilo večje verodostojnosti in zanesljivosti. Garantiramo 24-mesečno jamstvo za delo in vgrajene originalne dele. Ob vsakem rednem servisu so vključene tudi brezplačne tovarniške akcije za dodatno nadgradnjo vašega vozila in vašo varnost. Obiščite naše poslovalnice Porsche Interauta in zagotovite vašemu vozilu znamke Audi vrhunski servis. Veselimo se vašega obiska!